Ime čarobnega drevesa, afriška ljudska pravljica. Pred davnimi časi je čez planjave Afrike zavel suh veter. Bil je tako suh, da so se drevesa sušila, trava je postala rumena in zemlja je razpokala. Ker ni padla več niti kapljica dežja, so se slon, žirafa, opica, zebra in želva odločile, da bodo poiskale hrano. Z zadnjimi močmi so se vlekle čez suho razpokano zemljo, ko so v daljavi zagledale drevo. To je bilo čudovito drevo, čisto zeleno in se je šibilo pod težo velikih rdečih sadežev. In ti sadeži so že oddaleč dišali kot najslajši mangi, sočni so bili kot granatna jabolka in veliki kot melone. Ampak okoli drevesa se je uvijal največji piton, kar so jih živali kdaj videle. Uvijal se je tako tesno, da je tudi najnižje veje dvignil tako visoko, da jih niti najvišja žirafa ni dosegla. Naprej je stopil slon. Bom jaz govoril z njim, jaz sem prevelik, mene ne more požreti. Pozdravljen, piton. Lačni smo, bi se lahko odmotal, da bomo jedli? Ne, je rekel piton. Dokler mi ne poveste imena tega drevesa, ne grem nikamor. Pa to je neumno, je rekel slon. Nihče ne pozna imena tega drevesa. Takrat je naprej stopila drobcena želva in rekla: Moja praprababica mi je povedala, da njegovo ime pozna samo kralj džungle, ampak on živi zelo daleč stran. V ospredje je skočila zebra. Bom šla jaz sem najhitrejša, kot bi mignil, bom tja in nazaj. In zebra je sklonila glavo in se pognala na vso moč. Tekla je res hitro, tako je tudi zelo hitro prišla do kralja džungle, ki je počival v senčnatem kotičku. Spal je, ampak zebre to ni zanimalo. Stopila je do njega in rekla: Mogočni kralj, lačni smo, našli smo mangovo, melonino, granatno, jabolčno drevo, ampak piton nam ne dovoli jesti, dokler mu ne povemo imena tega drevesa. Lev je odprl eno oko, pogledal zebro in rekel: Mangovo, melonino, granatno, jabolčno drevo imenuje se bodžabi. Potem je zaprl oko in zaspal nazaj. Zebra pa je spet sklonila glavo in se pognala nazaj. In ko je tekla nazaj, ves čas razmišljala, kako je ona hitra. In tako ni opazila korenine. Spotaknila se je in padla. Ko se je pobrala, so jo živali vprašale: Kako se imenuje drevo? Zebra je rekla: Imenuje se... Malo je pomislila in stresla z glavo. Imenuje se... Še enkrat je stresla z glavo, ker se ni mogla spomniti. Imenuje se Umfani. Ampak seveda ni povedala prav in piton se ni niti premaknil. Zato je v ospredje skočila opica in rekla: Bom šla jaz do kralja džungle, jaz sem pametna, jaz sem pametnejša od zebre, jaz sem najpametnejša na vsem svetu. Zibala se je z veje na vejo in ves čas čvekala in čenčala, sploh ni utihnila. Ko je prišla do senčnatega kotička, kjer je počival kralj džungle, je bil ta že buden. Opica je takoj skočila k njemu in je rekla: Mogočni kralj, lačni smo, našli smo mangovo, melonino, granatno, jabolčno drevo, ampak piton nam ne dovoli jesti, dokler mu ne povemo imena tega drevesa. Lev jo je pogledal in rekel: Povedal sem že zebri. Imenuje se bodžabi. Opica se je začela vračati. Spet je skakala z veje na vejo in ves čas čvekala in čenčala in niti za hip ni utihnila. Kako sem jaz pametna, jaz sem najpametnejša opica na vsem svetu, kako sem jaz pametna. Tako zelo je bila zatopljena v to, kako je ona pametna, da je zgrešila vejo in padla na tla. Ko se je pobrala, so jo izčrpane živali vprašale: Kako se imenuje drevo? Opica je rekla: Imenuje se... Tem je malo stresla z glavo. Imenuje se Bongani. Ampak seveda ni povedala prav in piton se ni niti premaknil. To je že preneumno, je rekel slon. Bom šel jaz, sloni nikoli ničesar ne pozabimo. In se je odpravil. Topotal je s svojimi nogami in mahljal z ušesi in razmišljal, kako bi pravzaprav že takoj moral iti on, kjer si vse zapomni. Ko je prišel do senčnatega kotička, kjer je prej počival kralj džungle, ta ni več počival. Hodil je gor in dol pred svojim kotičkom in nestrpno opletal z repom.
Slon je stopil do njega in rekel: Mogočni kralj, lačni smo, našli smo, vem, je rekel lev. Povedal sem že zebri in povedal sem že opici. Zdaj bom povedal še tebi, potem pa ne bom povedal nikomur več. Imenuje se Bodžabi, zdaj ga pa ne pozabi. Slon se je užaljeno obrnil in odšel nazaj. Pozabi, a jaz da bi kaj pozabil? A jaz poznam imena vseh zvezd na nebu, poznam imena vseh rek v Afriki in poznam vse žuželke na tem svetu. Jaz da bi kaj pozabil, kaj pa ta lev ve? Ta lev nima pojma, nič ne ve. Tako zelo je bil zatopljen v to, kaj vse on ve in kaj vse si je zapomnil, da je odkorakal mimo drevesa, tega sploh ni opazil. Opazil je šele, ko so živali za njim klicale: Kako se imenuje drevo? Obrnil se je in prišel nazaj in rekel: Imenuje se Mundžani. Ampak seveda ni povedal prav in piton se ni niti premaknil. Zdaj je naprej stopila drobcena želva in rekla: Bom šla jaz do kralja džungle. Žirafa jo je pogledala in rekla: Ti? Poglej se, tako si majhna in počasna, kaj boš pa ti naredila? Želva je rekla: Moja praprababica mi je povedala, kako si lahko zapomnim ime, in se je odpravila na pot. Hodila je zelo počasi in zelo previdno, zato je trajalo kar nekaj časa, da je prišla do senčnatega kotička, kjer je prej počival kralj džungle. Zdaj ni več počival. Zdaj je še bolj besno hodil gor in dol in ko je zagledal želvo, ji sploh ni pustil do besede. Tako je začel rjoveti: Vem, zakaj si prišla. Povedal sem že zebri, povedal sem že opici in povedal sem slonu. Tebi pa ne bom povedal. Ne bom ti povedal, da je ime drevesa Bodžabi. Želva ni rekla niti besede. Tiho se je obrnila, šepnila Bodžabi in se odpravila nazaj. Spet je hodila zelo previdno in zelo počasi, zraven pa si je pela pesmico, kot jo je naučila praprababica. Bodžabi za te, Bodžabi za me, Bodžabi za vse, kako bomo do sadežev prišle, Bodžabi, Bodžabi, Bodžabi. Ker je hodila tako počasi in tako previdno, se ni spotaknila, ni padla in ni pozabila. In takoj, ko je piton zaslišal ime drevesa, se je odmotal in se odplazil stran. Lačne živali so planile po sadežih in res so bili slastni kot granatna jabolka, dišali so kot mangi in veliki kot melone. Česa tako slastnega živali niso še nikoli okusile. Ko so se končno najedle, so dvignile v zrak drobceno želvo in z njo zaplesale okoli drevesa. In zapele: Bodžabi za te, Bodžabi za me, Bodžabi za vse. Zdaj vemo, ime čarobnega drevesa je Bodžabi, Bodžabi, Bodžabi. In nikoli niso pozabile. Kaj pa ti? Se še spomniš imena čarobnega drevesa?